Tukaj veliko več dela, ne, na gležnju. Kaj? Aha. Tako. Tako, zdaj pazimo. Tako, vse čas imej aktivno trebuše, ker ko še mi aktivno, bo še veliko lažje potem. Ja, ok. Tako. Najprej samo tako, najprej. Ok. Tako, lahko še tako, lahko zdaj roko po telesu, tako. Ok, pa počasi eno roko, ko jih gor digneš. Tako, super, samo lepo drži trup, dihaj. Druga, tako pa drži zdaj. Tako, odlično. Tako, zdaj drži trup močan, tako. Super, nazaj. Bravo.